sem si pa prijem, sem šla noč, sem rekla, veš kaj, nimam kaj izgubiti, tle me nobene pozna, to če bom čist bedna. Če imamo to radi, če delamo to strastjo, ni nobenih tako težkih ovir, da ne premagava tega. Ok, ker če ti ne verjameš vase, ne bo noben verjel vate, to je prva osnova. V filmih je toliko navdihujočih stvari za moje delo in življenje. Ja, da si brez tega, kar vi počnete, jaz ne znam predstavljati enega uspešnega, lepega, navdihujočega življenja. Hvala ga nam zdaj šel sprašovati, zakaj si mene zbral, ne? Ampak se nisem mogla pomagati, pa sem rekla, zakaj, why me? Pozdravljeni v Mastercard podcastu Navdiha. Naša današnja gostja je Katarina Čas. Prvič smo jo gledali na televiziji v reklami za Kokto, ko je pri 12 letih nagajivo čofotala po lužah. Verjetno je pri tem prišlo prav znanje iz plesne skupine Mojce Horvat. Potem pa se je začelo. Samo leto dni kasneje je zaigrala v mladinskem filmu Peklenski načrt. Na televiziji je začela voditi glasbeno oddajo Atlantis, Zmenkarije, Aritmijo in tako naprej. Hkrati je začenjala filmsko kariero. Poleg nastopov v vidnih slovenskih filmih je zaigrala z Al Pacinom v filmu Danny Collins. Verjetno pa jo vsi mi poznamo po sijajni stranski vlogi v sijajnem filmu Martina Scorsesea Volk z Wall Streeta, kjer je igrala z Leonardom DiCapriom. Katarini času se je izpolnila želje, ki jih imajo številni mladi ljudje. Osvojila je Hollywood. Novembra leta 2012 sta bila z dr. Tirkom kot kandidata za predsednika republike vprašana, kdo je za naju najbolj seksi Slovenka. Dr. Tirk je dejal, da je to njegova soproga, Barbara Tirk. Jaz pa sem odgovoril, da je zame najbolj seksi Slovenka Katarina Čas. Danes je moja gostja. Zdravo, Katarina. Ja, se spomnim tega zelo dobro. Se spomniš? Danes sem te povabil, sem ti zelo hvaležen, da si to povabilo sprejela za to, da se maček pogovoriva o seveda vseh drugih stvareh, ampak najprej najbolj o tvoji poti v Hollywood. Ko sem ti rekel, da bom dejal v uvodu, da si osvojila Hollywood, si skromno pripomnila, da si ga samo okusila, kakorkoli že. Ti si zvezda, ki je bila tam in je tam. Rad bi slišal tvojo zgodbo in vsi, kako si do tja prišla? Kje se je začelo, kje se je zataknilo, kje je dobilo nov zagon? Vse to z vsemi pikantnostmi, ki so odijo v hollywoodsko zgodbo. Najprej se tikava, ne? Ja, seveda. To je izmenjen. Okay. Kje se vse skupaj začelo? Po moje se to začne v glavi. Mislim, moraš imeti neko prepričanje, da si sposoben to doseči, ker če ti ne verjameš vase, ne bo noben verjel vate, to je prva osnova. Je pa dejstvo, da moraš imeti po moje tudi srečo in nisem planirala, da se bo to zgodilo. Vedno se spomnim še, ko sem bila manjša, sem zelo rada gledala te stare hollywoodske filme in se mi je zdelo, da bi to tudi jaz lahko, mogoče sem zato tudi začela s plesom, Parjani Kovač, iz raznih plesov, potem Mojca Horvat in tako naprej. In v bistvu me je ples res pripeljal do prve reklame in potem prvega mladinskega filma in takrat sem se zaljubila v bistvu v Peklenskem načrtu, to je ta mladinski film, sem se jaz zaljubila v proces snemanja, ne samo v igro, ampak vse, kako to poteka, kako je to 30, 50, 100 ljudi, ki diha skupaj en mesec, dva, da se potem nekaj ustvari. In to je res bilo meni magično. Potem pa je bilo tako, da pol po bežigrajske gimnaziji, kjer so nas itak bolj usmerjali medicina, pravo ali ekonomija, se mi je zdelo, da mogoče pa jaz ne bom šla na AGRFT, ker nismo glih filmska država in da bo to najbrž bolj moj hobi, pa da bom jaz najbrž v oglaševanju delala in sem šla pol tudi, sem doštudirala ekonomijo v smer marketing in šele potem se je nekako to zgodilo tako spontano, tako da recepta nimam, ker se mi zdi, da je dejansko življenje me v smeru nazaj na igro. A ne? Se pravi, začela sem z oddajami, tudi bi priporočala vsem slovenskim igralcem oziroma tistim, ki si želite biti igralci, da pejte na AGRFT, ker je ful lažje. Imaš akademijo, si v nekem kontaktu z ljudmi, ki se s tem ukvarjajo, vabijo te na audicije. Mene dolg časa niso, a ne? Tako da sem potem s temi nekimi TV oddajami in zaradi tega, ker sem bila tam izpostavljena, so mi začeli vabiti tudi na kakšne serije in se je to začelo nekako odvijati. Potem sem šla pa enkrat na en seminar v Ljubljani, ki ga je imela Nancy Bishop in sicer je bil naslov, kako se obnašati na audicijah, se pravi, kako se obleči, kako to zgleda, kako se pripraviti. To je bilo v času faksa ali kaj? To je bilo po faksu, sem bila že 30 ali več.
Ja, po 30-em v bistvu. In grem jaz na ta workshop čistko, na kar je ona, tam je bilo tudi kar nekaj naših slovenskih igralcev, potem je ona vzela naše maile in čez par mesecev nas je povabila na audicijo za Terensa Malika. Jaz sem takrat glih vodila Slovensko oglaševalski festival in nisem mogla iti, čeprav sem rekla, pismo, končno to, kar bi, pa ne morem iti. In je ona rekla, lo, greš pa naslednji teden v London in sem šla v London in se spomnim, da sem bila od zuni či živčna. In jaz, kaj se jaz grem, kaj to pol, pa meni pa nekaj... Kaj, na audicijo, torej ja, na casting. Ja. Ne spomnim, sem pač London, okay. Ja, prideš nekam, potrkaš, tam so casting direktor, te sprejme. In potem sem imela eno uro improvizacij, sem si pa prej sem šla noc, sem rekla, veš kaj, nimam kaj izgubiti, tle me nobene pozna, to če bom čist bedna. In to mi je pol toliko sprostil, da sem bila super. Ampak za audicijo veš, kaj boš tam zaigrala? Načeloma ja, ta je bila teren smalik zelo skrivnosten, tako da je bila v bistvu bolj improvizacija. Recimo, si doma, čakaš otroka, ni prišel, kliče te mož, nekaj se je zgodil in pol moraš tako tam dramo izvesti in se zjokati in tako. Ta zelo težka audicija je bila. In sicer nisem dobila vloge, sem prišla pa med top 10 iz cele Evrope in potem zaradi te audicije sem je kasneje klicali za audicijo za The Guard, to je bil v bistvu film policist, irska črna komedija, kjer je bil, to je bil moj prvi internacionalen film z Donom Čidlom, Brendanom Gleesonom, pač noro. Ampak če ne bi šla na workshop v Ljubljani, pa ne bi šla pol na to audicijo, se ne bi tako, tako da imam to neko sneženo kepo, tako bi rekla. Nimam pa, treba je narediti to in to in pol. No in potem po tem filmu sem dobila agenta v bistvu, ki ga pa moraš imeti, če hočeš, karkoli odzvoni narediti. To je še vedno isti agent? Še zmer zelo sem lojalna. No, ampak to je še vedno Evropa, ne? London. To še ni Amerika, to je, ikoli. Ja, no pol se je pa zelo hitro zgodil Vogue z Wall Streeta v bistvu. Ja, poveš, mogoče še enkrat, se verjetno si že večkrat, ne? Ampak še enkrat. Ja, kaj povem? Vse med volkove te ne vabijo vsak dan, ne? Ne, res ne. Spomnim se, da me je Robin klical audicija za Scorsese in jaz, hudo, pač stranska vloga, ampak super, neka švicarka. In se spomnim, sem s Fredom Bačotom posnela, to, se pravi, šlo je za self-tape, ti posnamaš doma tri scene in pač jih pošljaš, kaj ti oni napišejo katere. In ena je bila ta, ki sem pač z Narjem oblimana in druga je bila telefonski pogovor z DiCapriom in te scene potem sploh nismo snemali, ker so mogli ful skrajšati in je ful enih scen ven letel, sem lači žalostna, to lahko kasneje povem. Pa še ne vem, pa še ena. Skratka. In jaz sem bila res sproščena in sem rekla, itak me najo izbrali, mislim, itak od kje zdaj. In sem se v intro to nekaj zafrkavala, ker sem hodila, da se me Martin vsaj zapomne. Pol odigrala scene in potem en mesec ni bilo nič, tako da sem že pozabila na to. Na kar me Robin kliče, producenti sprašuje, kako je s tvojo vizo, ker smo morali pol urediti še delovno vizo. Mislim, ni simpel. Tako da Martin me je očitno res hotel, ker je bilo kjerokoli drugo tam vzel, ker smo mogli urediti delovno vizo, vse, da sem iz Slovenije prišla tja, čeprav samo za stransko vlogo. Noro, še kar sem, pa to je potem res... Se pravi, iz Slovenije sem šla v bistvu takoj na res najjačo A-produkcijo, mislim, ne moreš bila, ne? Ker imaš šoferja, ker pač flyješ business class. Vse sem tako z neko totalno hvaležnostjo sprejemala, pa ker sem malo ščipala, če to res. Polka sem bila pa tam, se mi je zdelo pa nekako normalno. Polka sem pa šla pa nazaj domov, se mi je pa spet zdelo... Koliko časa ste snemali? Ma, oni so snemali 6 mesecev. Ampak ti koliko časa so bila? Jaz sem bila tam dvakrat po 14 dni, ampak vse skup sem imela 4-5 snemalnih dni. Ampak imaš probe, vaje in tako naprej. Je, tam so sami slavni igralci in ti prideš tja, oni tebe ne poznajo, ko prideš tja. Ja, ampak so tok, da vejo, recimo, prvi dan imela sem probe, so rekli, pol pride DiCaprio, bi te rad spoznal, pa pol greš še k Scorsese v trailer, da se spoznata, pa pogovorita. In potem sem se delala, jaz, vala, ja, je cool, cool, kao, da ni nič noter, pa ful sem glumila, da se cool. Bi se rad še kaj pogovarjal, ker me blazno zanima. Jaz mislim, da sem ga gledal tako brez pritiravanja več kot 200-krat. Ne, to še vedno ni čedno dekle, ker sem jo gledal 50-krat, ampak, ne, 100%, kar je vrhunski film. Glej, te njegove nastope, sej sem tudi tebe gledal, no, ampak... Te nastope DiCaprija, zlasti, ko dvakrat nagovori svoje uslužbence, ne? Yeah. Ok, trikrat, ampak dvakrat s tistima fenomenalnima nastopama, yeah, kjer ne, film me očara. Prvič, Scorsese je naredil mojstrovino in sem absolutno ogorčen, da ni dobil Oscarja. Ni ga dobil zato, ker je to filmska industrija, mislim, ker je to finančna industrija in ni pustila, da bi se nekaj grdega o njej govorilo v Hollywoodu. Yeah. To sem prepričan. Drugič pa se mi zdi, da ni posnel
pa je posnel same dobre filme, boljšega od tega. No? Ok, ti priješ, tam je Martin Scorsese, Leonardo DiCaprio, zate sta oba prijatelja, ampak za naju so pa velike legende. No, jaz sem mimo grede za Leonardom DiCaprijem jedel kosilo v OZN-u, smo bila na okay. skupni konferenci. Samo vljudnostni pogovor in to, ampak vseeno pusti magičen vtis. Ja, je zelo džentelmenski, moram maček, reči. Več nam povejo o njiju, kako to zgleda? Ja, kaj to pomeni biti v Hollywoodu z tega vidika? Se pravim, da tukaj doskrat tudi novinarji rečejo, pa Katarina, ja, jaz sem bila v Hollywoodu, ampak jaz sem snemala v Hollywoodu s hollywoodsko produkcijo. Jaz tam nisem nikoli živela. Jaz sem bila tam na snemanju. Oziroma, kdaj sem šla tudi pol na kakšne audicije ali pa tako. Ampak, da bi prav, tako kako res Hollywood funkcionira kot tak, nimam pojma. A ne? Na takih produkcijah pa vse štima do potankosti. A ne? Predvsem je več denarja, kot v slovenski kinematografiji. Tam je tudi, če imaš čisto mehno vlogo, vsak dobi ti svoj trailer, da ima vsak svoj mir. Zdaj, raven profesionalizma je si. Tako, pa asistenti točno veš, kaj, kdo, kaj. Tudi tam se čaka, to so me večkrat vprašala, tam tudi čakaš. In ja, to je pač rdeča nit vseh snemanj. Včasih se glumci rečejo, plačam sem v bistvu za to, ko čakam, da bom snemal, ker pol, ko snemaš, itak uživaš. Ne? Tako da tudi tam se jim poruš. Kdaj kaj, a ne? Gledaj, Katarina, ti podcasti so namenjeni temu, da spoznavamo velike in sijajne zgodbe ljudi, ki navdihujejo. In tvoja je taka, ne? A bi si upala reči, da je bil to splet slučajnosti, da si prišla do nečesa, o čemer mnogi sanjajo in ti tudi, ne? Mislim, ni bila slučajnost, ker sem šla delati to audicijo in sem se potrudila, ne? Pa ne samo za ta film. Ta tvoj razvoj, da si prišla do tam, ne? Mnogi sanjajo, tebi je uspela. Jaz mislim, da je tudi nek faktor sreče, pa nek tvoj drive, ali pa tudi kako se ti pol tam odrežeš, pa kako komuniciraš, pa kdo si. Jaz mislim, da je vse to. No in kako ti komuniciraš, kako, kaj je tvoj drive? Tak, kak sem. Sej. Zvezda si. Ja, ne vem, če sem mogoče glih, se ne čutim, da sem, pa je to fora, ampak res me zanima film, res padam noter. Mislim, da sem zelo prijazna in fair in tudi imam, ko nekoga spoštujem, dam to vedeti. Nisem pa starstruck, ali kako naj rečem, recimo, ne bojim se, ki je prišel DiCaprio, se nisem zdaj tresla ali pa Scorsese, niti nisem nobenemu rekla. Imaš spoštovanja pretiranega. Spoštovanje imaš, ne imaš pa strahu. Nimam strahu. Tako je. In nikogar od njih nisem, pa mi je zdaj mogoče malo žal, ampak to se je zgodilo pred samimi temi Instagrami, socialnimi omrežji, ki je zdaj ful normalno, da rečeš, da bi se fotku, pa sem razmišljala, čem reči za eno fotko, pa se mi je zdaj to tako bedno, da zdaj jaz njih dva postavljam v neko, oziroma sebe postavljam v neko pozicijo fena, če moramo še delati skupaj. Ne? Mi, kad delamo, to je vse, to si enakopravno, pač vsaka vloga in vem, da jim gre zihar na živce, ker to od vseh dobivajo. Sem rekla, jaz jim pa ne bom rekla in nisem rekla, pa bi zdaj ful imela fotko. A ti nekaj povem. Jaz sem na kosilu skupaj z Leonardo DiCapriom. In zihar si mu rekel. In se mi zdaj, da je bilo fajn, če imel fotko z njim. Ti si drugačen. Ne? Ker sem njegov fan. Ne? Ja. In se mi zdaj, lej, stari, to je tako pocen, da boš zdaj tukaj na tem kosilu, ki je bilo namenjeno pač političnim temam, ne? Se veš, on je aktivist, podnebnik, ne? Se kot to, le malo prepocen, ne? In ga nisem vprašal. In tako kot tebi mi je žal. Ampak mogoče je pa dober, no. Vse ima vas spomine. Ampak daj pa še malček raziskovati to tvojo zgodbo o uspehu. Nekaj je naključja, nekaj je sreče, nekaj je drajva. Ampak nekaj so tudi tvoje značajske lastnosti, ki si jih pridobila skozi otroštvo, mladost. Mogoče kaj od tega, kar razloži ta uspeh? Se mi zdi, da sem pri terapevtu. Aj, prosto, vse te bom zaračunil, če bom uspeš. Še plačati moram. Ne vem, ja nisem razmišljala, kaj je to. Sem vprašala sicer, pa je to prvo pravilo, ko enkrat dobiš vlogo, posebej pri Scorseseju, valj ga nam zdaj šel spraševati, zakaj si mene izbral. Ne? Srečen bo, da te izbral. Ampak se nisem mogla pomagati in sem vse, nek smo bili na balkonu, smo imeli pauzo, pa sem rekla, zakaj, why me? In mi je prav rekel, da je začutil comedy timing, intelligence in da predvsem mu je bilo pa všeč, da je večina punc, ki smo mogli posneti to sceno, ki smo bili vani s cashom, so dejansko rešile printa, da denar in si limale, pač jaz nisem itak, sem prelena za to pač. Pa zdaj se mi je, nam si zdaj delala cele scene, se je samo audicija, valjda vejo, da je audicija, ne. In sem pač sam imaginirala, ne, da mi je lima cash okoli, tako da je rekel, da mu gre včasih na, ful je zanimivo, to sem si zelo zapomnila, tako da na svet igravcem, I don't like it when they overdo it. Se pravi, da je too much, audicija je v redu, je ne rabeš printat cash. Recimo, pa comedy timing, ja, pa zapomnil si je... Kaj je to comedy timing? Volk z Wall Streeta, Volk z Wall Streeta
je pač komedija, črna, rečemo temu. In je isko igralce, v bistvu komedi tam, ko ne rečem, z smislom za, mm-hmm. za bite, za improvizacijo, kako, za improvizacijo, za... kako vrniti mm-hmm. stavk nazaj in tako, ne. Bilo je veliko improvizacij in mi je bilo zanimivo, da je ekskursije... Tudi v teh tvojih sekvencah so? Ja. Jaz sem par stavkov sem dodala, pol je Jonah Hill dodal, ti znameniti... Poznamo več tvojih sekvenc, ene ne bomo menil, recimo ja. Če ostane. Sem čist ponosna na nju se vredo. Ja, tudi jaz. Zdaj si rečem, ma, mislim, celaš drama je bila, hvala Bogu. Jaz sem govoril, to je moja rojakinja. In pol to mogoče, no, to, kako je sploh prišlo do tega, da so slovenske zastave noter, pa da, da jaz na koncu Slovenko igram, to je mogoče zanimivo. Se pravi, a ta slovaška švicarka in slovenska švicarka? No, to je vse impro. To je, bilo, ja. To je vse impro. No, to moraš malo povedati. To je vse impro in jaz nisem mogla verjeti, da je on to pustil not. Jaz sem mislila, da bo čest neka muska. Z Jean de Jardanom, a ne, mi dva tam neki, jaz mu dajmo cash, pa reče Marti, kar nekaj klepetajte. In on, kaj te naj vprašam, pa jaz ko, ker sem full control freak, sem rekla, da mi vpraši, a sem svi Slovenijan ali svi Slovaken, da v pol Scorsese v montaži se spomnil, da sem Slovenijan, ko to šlo itak ven ton. Ja, ja. In pol je to noter ustal in skoni vse pustil. Tisti vrhunsko. Ja, no, ampak bilo je pa tako, v originalu je bila moja vloga, zdaj sem Chantal, prej bila pa v prvotnem skriptu, sem bila Caroline, aus Switzerland, se pravi Swiss girl in sem pol tudi v tej prvi audiciji sem malo tako pohuregajl, malo sem... ker imam enega kolega iz Švice, pa sem par besed dodala noter. Potem smo pa improvizirali, oziroma smo imeli vaje, pa je on rekel, kaj pa, če bi malo preklinjala in se začela izponaše pač preklinjati. In je bilo vsem to res noro, tudi DiCaprio, ne bom zdaj klela po naše, naše te balkanske. Ne? In Marti rekel, to je meni super, to je, sem rekel, jaz sem to ni švicarsk, mislim, ne gre, ne more švicarka to. Boš pa švicarka slovenka, pa lahko tudi kar s svojim akcentom bomo to tako rešili in jaz, ok. Sicer pol kletvic ni bilo noter, ampak tako je v bistvu prišlo do švicarke slovenke, v bistvu zaradi kletvic, ki jih na koncu ni bilo not. In pol to, te zastavi so pa sami se pol še spomnili, da bojo malo dodali. Meni sam skozi skrbel, a bo pol res slovenska, pa da nam pol Slovakinja, ker me bo moja država ubila. Ja. Pač, enkrat sem igrala Hrvatico v The Gardu, ta prvi film. Igram Hrvatico in zato, ker pač takrat je Hrvaška pač je potrebovala vizo. In se spomnim, kako ljudje res vzamejo včasih to tako resno, pač folk vloga je. Kao, kaj zdi ona Hrvatico igra? Ja, ja. Mislim, to je noro. To je politično noro. Korektno izjavo je mogla. Včasih sem še zmer presenečena, kako ljudje to resno. Neka kolegica, ki je v neki sapunici igrala, pač so ljudje jezni. Kaj zdi ona, ni noseča, pa zunim, kaj zdi svojim možem okoli hod? Jaz sem šel Volka gledati, mislim, da v kino trikrat ali štirikrat. Jaz sem ga dvakrat sem ogledala. Ampak potem doma in tako naprej sem ga, kot rečeno, ogledal več kot dvajsetkrat. Ampak jaz ti povem, da vedno, ko je bila ta scena za slovensko zastavo, itak, ko si se prvič pojavila, ne, dvorana je zavzdahnila, in, ampak se čutil en ponos, a veš? Ja. Pa ne zdaj toliko zaradi slovenske zastave, ampak zaradi vsega skupaj. Tako mi smo bili kar veseli, ponosni, ne, da si ti imela neko vlogo, poleg tega pa še tam nekako pravim, razvila to identiteto. Hočem reči, da je bil to res... Neusiljivo. Ne vsi, jaz nisem rekel, ja, bi videl, to je prav Scorsese, da je bila, da bi še zastavo. Pol je nek zastava, neki ladi, kjer meni sploh ni. Tam so neke druge bebe. Ampak, ki si prej omenila kletvice, praktično ne. V tvojem delu je edini del, ko se ne preklinja, ker drugače v tem drugače filmu je skos, koliko. Ja. Ma rečem tudi en, we don't fucking work for you. Ja. Okay. Ja. Zdaj, ti si tudi opazovala nastajanje tega filma. Jaz mislim, da ga je večina, ki naj jo zdaj posluša, gledala in da se bodo uživljali. Si morda gledala ta nastop DiCaprija pred zaposlenimi, ko ne, prodaja čevlja? Ne, zraven, ne. Ti priješ na svoje scene. Mm-hmm. Jaz sem pol na Google in druge na YouTube pogledal vse, kar je mogoče o tem in videl, da je precej iskrena verzija tega, kar je sicer resnični lik, ne, o tem. Ja, Jordan Belfort, ne. A ti veš, da Jordan Belfort, a se prav spomnim, da je bil v Ljubljani? In se mi ti klicala, če bi ga jaz... A se ti spomniš? Ne, kaj? A ni bil? Ni kaj? Bil v Ljubljani. Ali je hotel priti v Ljubljani, bil na neki poti. Jaz sem jim, da me naenkrat začel followati na Twitterju in jaz ko... Ne moram govoriti. Če bi ga jaz srečal, a se spomniš tega, da si... To pa dvoma, ma si zihar? So, ja, zihar, ja. Se ne spomniš tega. In se a ja, nekaj se vedeš, ne vem. Verjetno, se rekel, ni bilo najbolj... Jaz bi ga blazno rad spoznal, ampak se no, mi zdel, da ni najbolj politično korektno. Ni, vse ne bi bilo. Ne bi bilo, ne. Ne, tudi vem, da Leo pa Margo sta precej... Ja. Časa z njim preživela zaradi tega, da, ker je tudi DiCaprio hotel čim bolj narediti ta lik. In nekaj je, da ti to igraš, nekaj je pa, da ti to dejansko si in si vse to naredil. In še zmer je on zdaj ta nek motivational speaker, ne svakam včas. Mislim, ja, tako on je pač odsedel svojo kazen, ne, zaradi
Je ucedil, ja. Nezakonitost in prekrškov. On je res zafrknil ful enega fulka, ne. In zdaj tudi, ne vem, če veš, ima nastope, s katerimi potem poravnava te račune. Račune, aha. Tako da, v tem smislu je on... ti ga nisi srečala? Potem. Ne, mi, na žurki. Na sem žurki. Ga srečala na zaključni, ja. Skratka, film je posnet. A ima igralec v tako kvalitetnih, vrhunskih svetovnih filmih občutek, da je posnel nekaj posebnega, še preden gre to na platno, ali mora počakati, da vidi, kako je na platno? Itak nič ne veš. Do konca te strah, kaj če bojo vse moje scene ven zrezali, ankoli ne veš. A nekaj se je že kdaj komu zgodil, da pač zaradi tega sem vedno ful tih, dokler ne pride ven. Vem, da so za Scorsese je zvoh, ali jaz nisem mogla nobenemu povedati. Po moj dan, preden sem letela, ne vem, mislim, da so na IMDB-ju že objavili in je šla novica okoli in se spomnila, da so mi iz revije stopali. Kdo, ti Scorsese, nisko, odkje vam to? Redko res sem hodila biti tih do zadega. Ni šlo. Glih zato, ker ne veš pol, ankoli ne veš, ker kaj fora. Prvi scenarij je bil res, to je bil ne vem koliko strani, že tako je 3 ure dolg. Če bi vse posneli, bi to bilo 4 ure pa pol po moje. In so mogli pač katati. In vem, da je Kristjan Miloti, tista, ki igra prvo ženo, izgubila, ne vem, 8 scen, tako res. Jaz sem izgubila to po telefonu z DiCapriem, ki je bila zame moja glavna scena. A samo nakratko, boviš, zakaj gre? Pozabila sem že. Aha. Nekaj ga kličem, kako bomo zdaj izdelali to, pa s tem mojim možem imam probleme. Nekaj tako. In pol gre ta scena ven. Jaz prijem pač v hotel, čakati jo te rože, paket kozmetike, tako, ne, to je bilo meni vse prvič in sem bila tako, oh my god. In potem je tam scenarij s svojimi scenami in jaz grem skozi in jaz, ki je moja scena, pač una. In kličem agenta in jaz vne sceni in odko, ja, mogli so skrajšati, pač ful jim so skrajšali, ne sem tep. In sem bila tukaj, da sem najprej hodila nazaj domov, da to pa ne. In me je mogel, ja, tukaj sem luda včasih. In mi je agent prav rekel, zdaj pa tako, snemala boš Scorsese. Folk bi ubil za to, pač nimaš vne scene, prebol, pač prav tako na grdo, da sem se skulirala, ampak meni je bilo uno, ena scena mi je šla ven. Buhuhu. Dobro, to je malček zvezdniškega obnašanja, ne? Ne, ni zve, to je bolj... Si bila prizadeta? Ja, ne, tam je res, mislim, bila bi na telefonu z DiCapriem, a ne? Bila, meni bila, se mi je zdela pač pomembna scena za me, ni bila pa pomembna za vsebino filma. No, kaj smo že pri tem, recimo, večina gledalcev doživlja kakšne scene, filme in tako naprej drugače kot jih vi? Recimo se čudite potem odzivu javnosti, da ni opazila neke čudovite, narejene situacije, aha, pa gleda kaj drugega. Po moji imajo drugač, kako gledamo mi, ki smo, ki delamo to, ali igravci, ali režiserji, ali tudi po moji scenografi gledajo druge stvari. Po moje normalen gledalec bolj pade v zgodbo, ali pa pač ja, se upiknejo v te, zakaj pa Hrvatico igra, ne. Zdaj, do kje sva prišla pri... ne vem, kaj ful klepetava. Do kje sva prišla pri iskanju nekega zmagovalnega recepta? Ti praviš, ja, da ni, ne? Pa, ja. Kaj še misliš, da je bilo pomembno za to, da so se ti uresničili te sanje? In še niso končane, ti si danes tako rekoč na Olimpu, ne? Siješ, upam, zvezda da, si. Upam, da še ne. Predvsem rada delam, no. Rada skratka, delam, zmesel ljubezen, hodla... Ljubezen do tega je... Ne, to je prvo. Jasno. Strast. To je prvo, res, je strast, ok? Moraš tudi napredvati in se učiti. Odrekanje? Odrekanje je precej. V tem smislu, ker se večina teh zadev zgodi res iz danes na jutri. Ali pa greš glih na Hvar, polet 15. julija in te kliče agent, do jutri moraš posneti audicijo, 5 strani nekega res težkega teksta. Nimam interneta, moram ne vem kam, vsi so zamorjeni okoli tebe, ker se morajo zdaj vsi s tem ukvarjati, ne, ker ne moraš sam posneti. Se pravi, rabaš nekoga, da ti govori onega drugega, rabaš kamarco tam, zdaj fulaži z iPhone-i, ampak je. Dej, sem že tudi, povej nam še malo, da nas potolažiš. Dej še malo tega nezvezdniškega življenja, ki ostaja skrito javnosti za to. Ja. Velike nezvezdniškega. Velike nezvezdniškega. Ja, ne? Tudi, tudi, je trdo delo, je garanje, je vseh sort. Ne? Ja, posebej recimo, če ko sem bila na tej seriji Berlin Station, ki pri nas, mislim, da se pri nas ni rolala, ampak to je ameriška serija, ki sem jo snemala 2019 ali 2018 v Budimpešti, kjer je bil pa hitrejši tempo, za film si malo dalj časa vzamejo, serije znajo biti pa hud tempo. Tam sem igrala neko računalniško hekerico, ki je tudi v političnem svetu Estonko, ki obvlada ameriški in estonsk. Pač ni to, zdaj pa snemamo. Ja, snemam, pa sem šla pa domov po snemanju, pa sem se dudljala estonščino z mentorco. En stavk sem si še zmer zapomnila. Utle Pavle et maolen varsti sel. Koj konkuras mine? Nekaj tazga. Povej Pavletu, da pridem k malu. No, glavnem, je velik delo, če hočeš
pol fantje so vodili na treninge. Ja. Absolutna profesionalnost. Ne, fokus moraš imeti. Fokus moraš imeti. Predvsem tudi, ko se kamera pržge, mogoče to, teater ima druge zakonitosti, ki so zelo magične, ampak je meni se mi zdi kamera bliži, se pravi, teater imaš ti ljudi in tvoja vloga gre, se pravi, predstava gre in vsebina gre od začetka do konca. Tle pa to nikoli se ne snima kronološko, a ne? Začneš sceno tam, ki, ne vem, to nimo teče za boš umrl, pol boš to. Ja. Mislim, jaz bi tudi raj kronološko, ker moš točno vedeti, kje si z likom, ampak se ponovat snima tako. Zdaj imamo to lokacijo, bomo posneli vse na tej lokaciji. Eksterjerje snimamo pol, ki bo lepš vreme in se to pač skače, tako da res moš biti fokusiran, predvsem pa je to, da moš res pozabiti vse, tako, ki imava midva, zdaj midva tle tri kamere pa luči pa vse. Pač tega ni in si tle in je včasih, mislim, moraš biti sposoben tega. Kaj pa ta, to poistovetenje za likom? Imaš težave s tem, se hitro uživiš, se ga hitro rešiš potem, te obremenjuje, ko nisi v njem? Nisem, da bi zdaj mogoče, ok, zdaj sem recimo snemala 2 leti, drugač so to bili, ne vem, 1 mesec, v Berlin Stationu, recimo, kjer sem bila ta političarka, smo snemali 6 mesecev, mal vpliva na te, ampak nisem pa snemala zdaj, da bi, čeprav ne, sorry, čak sem se spomnila. Z Metodom Pevcem sem snemala neko žensko, ki je čist boga na heroinu, neka pevka je vse narobe z njo in umre in pač tako. Z Janezom Škofom, jaz sem Frank film. Tam je Metod res delo na tem, da imam ne skrive oči, ampak da je pogled ubit. Ne zdaj sem, aha, jaz sem na droge, pa bom malo tako. Pač, da je res odnoter ta tema. In se spomnim, da sem malo tako tudi pol zvečer bila, ja, da sem malo šla v ta temno plat Katerine, ker itak brskaš posepa, ne? Da sem imela malo bolj to fazo in mi je pol ful pasal, ko smo končali snemanjem, čeprav je bil velik izziv. Jaz sem res toliko Katerin, pa nisem šizofrena, ampak lahko sem totalno igriva, lahko sem res resna, lahko sem melanholična, lahko sem vzhičena in je pol, pač brskaš posebno, tako da je meni zanimivo. Predvsem sem vesela, da ka najprej mi je skrbel, da bom ujeta v ta nek typecast. Prvič, za Ameriko imamo ta nek vzhodnoevropski akcent, ne, si hiter striptizeta, prostitutka in to je to. In sreč temu ni bilo tako, ne, pač tudi to v Berlin Stationu sem ful ponosa na to vlogo. No. Pol Wild Bill, to je neka angleška serija, sicer je samo ena epizoda, igram eno totalno upornico, pol sem bila tudi že žrtev, ki je izgubila otroka. Glavnom, zelo različne stvari. Ampak recimo pri Piki zdaj, pri šefu, ki je pa čeklih 2 leti tega za mano, sem začutila malo, ker je Pika zna biti zelo šefovska, pa tako, da sem pol, si upam prej kaj reči zdaj, no, po Piki. Ampak glej, javnost te pa vedno pozna, kot nasmejano, prijazno. Jaz te osebno poznam tako, prijazno, nasmejano, dobrodušno, dobričino celo. A je to neka maska, ki si jo nadaneš, je to vloga, ali si to ti? Ker jaz kar mislim, da si, no. Ne moreš toliko faulirati. Po moje, ne moreš toliko faulirati. Bolj bi rekla, da dejansko, kar mogoče veje, res nobenemu nočem nič žalga, meni bi bilo res super, da vsi glumci igrajo, da vsi delajo, ker sem opazila, da bolj, ko ljudje delajo in so izpopolnjeni ali srečni doma, manj so zagrenjeni, tako da jaz res bi bilo super, da bi, a ne, ker tudi vidiš po nekih komentarjih, kaj kdaj tudi za koga zase tak ne berem, ampak ko vidim, kaj je nekaj čist lepa novica, pa od spodi, kaj je tako, pa kaj je ljudem, kje je ta bes in pač veš, da je to, jaz niti podrazno nimam potrebe, da se bom logirala pa z enega, tudi če me kdo malo nervira, vsak mu svoje, pač live and let live, ne. Mogoče sem tle malo bolj sproščena, pa malo manj sodem, ne vem. Zdaj si prijazna tudi z novinarji, ampak novinarji, mediji znajo biti, zlasti, ko gre za... Me malo nervirajo včasih. Te nervirajo? Lahko me malo. Mogoče se je to zgodil... Ker če rečemo politiki, da nas nervirajo, to cel hudič, ne? Zdaj, zvezde si lahko prvoščite filmske, to reči, ne? Mislim, pusa to zvezdo. V Sloveniji res vse nismo zvezde. Vse ni, mislim. Če nisi ti, kdo je pol? A veš, jaz sem bil vedno prepričan, da mi ne moramo reči, ker smo mehni, nimamo zvezd. Mi imamo svoje zvezde. Slovenci imamo svoje zvezde. In ti, Katarina, si zvezda. Ok, bom sprejela in ok. V slovenskem prostoru... Seveda. Ne samo v slovenskem. Ti si v mednarodnem svetu prepoznano igralsko ime. Ok, pusto zdaj. Ok, dobro. Čakaj, ki so ostala? Ne, ostala sta pri... A ja, ne, novinari, ne mislim tako, ker pač se itak vsi poznamo. Ne, mislim, da je to, da sem rabila več časa, ker sem od malih not že v temi, najprej, ko se je začel, z Atlanti so malo več teh intervjujev in to najprej sem mislila, moram sem reči tja, ker sem prijazna, mogoče sem bila tako tudi zgojena.
In je res težko reči, ne, pa mi bojo zamerali, pa moram. Pol se pa nekako naučiš, še posebej, ker si že desetletja na sceni, da res ni treba. Vsem, da moraš ti furat, ker te noben ne bo zaščitil. Se pravi, ti imaš pravico sebe zaščititi in predvsem je najbolj pomemben ta tvoj nek notranji mir. In če mi ni do intervjuja, tudi če bi ga oni ne vem koliko imeli, je moja pravica, da rečem ne, razumeš? In po volku, ja. Mislim, da je bilo takrat, je bil nek, takrat je bil nek trigger. No? Naredili smo pres konferenco, se pravi, za novinarje, vse pri povedala nas ali v... pri nas. To je bilo prav za naše medije. Uh-huh. Pol sem je pa potem kljub temu še oni hodili ekskluzivo, oni in sem mislila, da bom pregorela, ful nisem znala več handlat, sem bila čist živčna takrat in pol sem mislila, da sem se umakala za kar za neki cajta. Lahko rečemo, da je vendarle medijsko zanimanje, pa tudi recimo paparaci, vse to, je tega manj v Sloveniji. Ma tega nimamo, hvala Mi Bogu. Tega nimamo. Ne? To velja za vse, ja. Bom rekel, svetove znanih ljudi, politike, ja. Tudi, ne? Tega mi nimamo. Ne. Ne? In to je v redu. Meni se zdi super. Da. Tudi tega poseganja v javnost je pravzaprav zelo malo. Ne? Kolikor mi želimo, približno toliko tudi javnost vzame, ni vsiljiva. Sploh ni hudo. Ja. Ni hudo. Ni hudo. Vsejen pa sem pač začutila neko presivnem momentu, recimo blazno. Tako da sem prav pomislila, kako to hendla v tujini, ampak v tujini imajo pomoč. Imaš ti svoje asistente, ki hendla, to ne da te kličejo novinari tebe. Malo je drugač sistem spostavljen. Zdaj sem prišla na točno tisto točko, ko sem malček časa iskal od Volka z Wall Streeta. Tam je še ena slavna igravka. Tam je še ena slavna igravka. Margot Robbie. Ona je čedna. Obesta čedni. Obesta čedni, ne? Ma super, lepa No, daj, malo mi povejo, ne, please. Ona je super, to pa res je super. A je tako? Ona je res super. A je dobro? Po moje tudi zato, ker ni rojena v Hollywoodu. Se mi zdi, da je ista kot Tino. Mama ima nekaj podoma, ja. Ona je Avstralka. Ja. Tudi mislim, da mama oče sta se ločila, ima brata, sestro. Kače lovila, ne vem kaj še vse. Pač je zelo taka... kako se reči temu, tomboyš, zelo fantovska, pa vsa lepa. In potem se spomnim, ko sva šli na branč po Wolfu in sem rekla, se ti zavedaš, da se bo te... Takrat je bila ona v bistvu nobody. Je naredila nekaj, ampak naš tazga sem rekla, se ti zavedaš. To je izstrelil med zvezda. Ja. In meni je bilo jasen, ker je imela glavno vlogo. In ona, ma ne vem, jaz ko boš videla. In ona je pa tako dobro to vse pohendlala, jaz ne vem, če bi tako. Ona je pa, recimo, ona je pa, nje je pa v zipko položen, da bo zveza in kar najprej začela te neke filme, kjer je skozi igrala neko lepo ljubico ženo, je šlo to na živce. Lepo naredila svojo produkcijsko grupo s svojim fantom, zdaj možem in njegova, njena najboljša frendica je njena personal assistant, tako da si naredila familijo in zdaj ona zbira, kjer scenarije bo delala, mislim, svake čas. Ona dela zelo dobro. Res. Ja. Pa da je, da ima tudi roko česa, ne da se sam pusti furat. Pa zlasti mi je všeč, ko odigra kakšno zelo mehno, kratko vlogo, je odigra tako dobro, da bi lahko bila komod ne, glavna. Ne, super. Mislim, ni čudno, da je tam, kjer je. In sta ostali prijateljci, recimo, koliko je zdaj tega vašega znanstva po koncu takih snemanj? In... Mogoče, če bi jaz bila mečkem bolj puši, malo bolj agresivna, pa ful nisem. Naprimer, ne kličem zdaj pačino ta vsaki za njegov rojsen dan, ne pošiljam Margo daril za njen rojsen dan. Če grem, če bom šla v LA, se jim bom javila, da pa zdaj, vse na oni so A-listeri, Margo Henga z Bredom Pitom in pač se mi zdi, da ni moje mesto, da zdaj, ej, stara kvake nekaj, oški zrihte, mislim, nisem to jaz. In mogoče tudi poseb sklepam, ker vem, da mene nervira, ker meni kdo, nekdo, ker vem, da bi mogoče nekaj in nočem biti jaz ta do njih, ali kako naj razložim. Pa bi lahko, najbrž. Res, ful ne znam. Zaradi tega te imamo radi. Ne? Tudi zaradi tega si zvezda. Ker mogoče, jaz mislim, da vendar ni dovolj, da si samo v core biznisu najboljši in si zato navdih ljudem. To se mi zdi zelo pomembno. Ampak cela življenjska zgodba potem ljudi privlači kot nas ti, ali pa nas ne privlači. Kot nas kakšen, ki je uspešen, spoštujemo to uspeh, ampak da bi bil naš navdih, pa nekak ni. Ne? A je to, kaj vse skupaj spreminjalo tvoje zasebno življenje? Zdaj, o tem boš povedala, koliko želiš, ampak... Mislim, sigurno, ja. Mogoče si bolj nezaupljiv. Nezaupljiv? Recimo, ja, kankol ne veš... Ampak bolj samozavesten si, ali nisi? Ali si še bolj skromen, pa zelo... Zanimiv, Borut. Ne vem, moram pa premisliti. Spet sva na TV. Ker jaz tudi ne znam odgovor na to vprašanje, veš. Po eni strani človek z uspehi, seveda, kot ti, verjetno tudi jaz, vsi imamo tudi neuspehe vmes, ne? Ampak na koncu vendar je neka nit je neko uspevanje. Se mi zdi, da
dobiš neko samozavest, ampak hkrati tudi neko skromnost. Jaz ti moram reči, da danes sem jaz bolj skromen, z obema nogama na tleh, kot sem bil, tudi, ko sem začel kariero. Ja. Mogoče pa to to, tako, ker so me spraševali, kakšen je Leo, kakšen je Scorsese, ali pa Pacino. Da to velja tudi za njih te, in da jih to dela veliko. Tako, ja. Ampak zato, ker so zrealizirani, mogoče, Borut, ne? Sva se zdaj toliko nekako zrealizirala, sva mirna vseb, da nekaj... Ja, neko zadoščenje mava, tako, in pač, se ni treba dokazovati vedno znova. Naravam je zdaj nekega ego tripa furati tam. Ali pa pred... Činu tudi verjetno ni potrebno vedno znova dokazati, da je najboljši igralec verjetno tako, živeč na svetu. Tako, on je bil zelo, on je bil najbolj prijazen tedi. Da je najboljši na svetu. Zame, ja, mislim, preprosto njegova vloga v Botru, je konc sveta in nasvidenje. Jaz imam pač Pacino, Te Deniro, Te Nicholson, to so mi vse... Mogoče samo dve minuti še o slovenskem filmu, ker ta je tudi pomemben. Nekaj me je vedno zanimalo, a je na nek način teže ali lažje igrati v slovenskem filmu? Se mi zdi, da imamo Slovenci, zato ker tako zelo veliko gledamo tujo produkcijo, zlasti angliško govorečo, malček težav s tem, kako razumeti slovenski jezik. A ti čutiš ta problem? A mislim, da smo Slovenci včasih zelo dobro gledali slovenske filme, Kekce, Vesne in tako naprej. Mislim, da se zdaj spet nekako prebuja, več se snema. Vmes smo se ujeli v te neke drame, zelo resne in je pač, se mi zdi, da Slovencem, ki radi pač pogledajo hollywoodske produkcije, preveč pa neki, simbolizma, metafor, vsega, ja. Da jim je bilo pač Kira Depra, ne, in so dobili totalen odpor do slovenskega filma, kar mislim, da bi bilo super vsem, zato, ker prav je, pač film je, rečemo, entertainment, ne, je tukaj za zabavo, je pa tudi, da kaj sporoči, ne, tako, ko imamo tudi evropske filme, sej, kakšni hollywoodski filmi so res tudi tako blesavi, da se rečeš, kako je to sploh bilo sproduciran. To, ki je, da lahko od tistih nekaj odličnih tako, vidimo. Tako, da more biti tudi, sem, jaz čist, nisem sam, evropski tu sam za komedije, pa bam, bam. Evropski film je zelo dober film. Tako. In tudi slovenski film. In se mi zdi tudi, da je slovenski film tudi sprostil jezik, da ne govorimo več tako, kot nihče pravilno ne govori. Ja, se mi zdi, da je tudi nova generacija mladcev, igralcev, tudi, ki jih recimo gledamo gospodu profesorju, je neka ta sproščena varianta je začela vevati. Ker je tudi razlika med gledališko slovenščino in verjetno filmsko slovenščino, ali pa ne? Jezikom nasploh. Zdaj, če je tudi v angliščini tako, ampak se mi zdi, da ko sem v teatru drugače poslušam slovenski jezik, se mi zdi, da ga bolj dojemam tudi v svoji pravilnosti. Pa tudi v filmu ne zmoti. Me pa malček bolj moti. Ja. Ne? Se mi ne zdi življenski. Ja. Veš, kaj v mislim? Teatru pa v bistvu ustreza. Absolutno. Ja. Ja. Pa še mora priti do glas mora priti do zadnje vrste. Ja. Ja. Jaz bi nekaj vprašala. Izvoli. Znam sem ne, razmišljala, kako so v bistvu politiki pa glumci, a ne, da imamo v bistvu malo podoben, pa mi sem zanima, recimo kot politik, ogromno enih okroglih miz, izjav, fotkan in to, ko smo se prej malo dotaknili na te nervoze ali pa to okoli, recimo meni to, jaz najraj snemam, to vse okoli mi je mečkan odveč. In sem zanima me, ali je to pač karakter, ali si pač moral, pa sploh ne mogu in nisi razmišljal o temu, ali ti ni to... Ne, samo tudi zame veljajo razlike. Če pridem v studio in vem, kaj želim povedati, če sem glede teme, glede tega, kaj želim doseči samozavesten, bom jaz to ne glede na to, kako vse težko je. Okay. Sijajno opravo. Brez težav, karkoli se bo zgodilo, karkoli bom vprašal. Če pa jaz pridem v studio, ne prepričam vase, z stališčem, ki ga sam ne znam se razložiti. Tudi to se zgodi, zlasti v soočenih, v predvolilnih kampanjah, ko si potisnen v neko situacijo. Takrat lahko prije do pravih tragedij. Jaz bi te spomnil, če se mogoče kdo spomni enega mojega nastopa na Pop TV-ju za volitve za predsednika vlade, za vse potem je žal uspelo, ne? Leta 2008, ampak jaz sem takrat popolnoma padel v eno situacijo, ko se nisem več mogel vladati, ne? Prepotil sem se popolnoma v studiju, ne? Bile so pa tudi sjajne vloge, hočem reči, tako kot pri tebi, če se počutimo v nečem dobri, kar počnemo, če imamo to radi, če delamo to strastjo, ni nobenih tako težkih ovir, da ne premagava te. Okay. Če nama je nekaj po moje težko, ne verjameva v to, niti vase v tisti hipu, ne bova to dobro opravila. Dobro, jaz sem se danes z užitkom usedel, danes s tabo tukaj. Ne, jaz moram reči, da najprej sem bila malo... Mi nisi zaupala. Ne, malo mi je bilo tako... Ne, dej mi malo ne, čakaj, no. Okay. Ne, malo sem imela strah od spoštovanja, pač vsem bom tle zdaj, ne. Potem sem pa rekla, pa si... So dobro si začela, dej še malo. A še imam. Ful strah spoštovanja. In učivo vas zdaj pač vse, ne, predsednik bivši, ampak predsednik toliko let. Zdaj pa sprašena, mogoče, ker se lahko tikava, ker imaš superge. Samo zato, veš. Ja, je ful bolj... Ker mi je Tamal rekel, da je tam tisto modro zgleda. Tamal, ni več Tamal. No, dobro. Sin je, ne. Ja, okej. Okay.
Rekel si, ti zgledaš strne, da si vse ene cupate tako, kako budeš. Super. Da se boš misl, da si 10 let mlajši. Ne, tako da čisto uživam, moram reči malo. Jaz sem strašno srečen, da si prišla, ampak na koncu morava tole reči. Ne. Ti vendarle nekaj proizvajaš, Katarina. Ne. Ti si vendarle... Proizvodna devo, kaj? ti proizvajaš neke vsebine, ki so večne. Ne. Na nek način se tako vprašati o tej intelektualni lastnini. Ti si brand, ne? Ja. Kako je zdaj to? Super, da sem to, ker sem glih hvala se tudi jaz navezati, kako politika apsolutno ne bi nikoli, jaz vas vse občudujem, jaz ne bi enega soočenja zdržala, res svaka vam čast. pa pol to, preveč mi, ampak kaj pa sem ponosna in super, da si začel s tem, sem del nadzornega odbora v AIPI, pa članica društva slovenskih igralcev in da so se stvari zdaj, se pravi z oktobrom 22, smo dosegli, da pač tudi igralci oziroma izvajalci dobimo nadomestila. Tako kot pevci, končno smo izenačeni. Ja, hvala Bogu, muzičarje to že imajo. Ne? Se pravi, da v tega, ko se predvaja naš film, serija, da bomo tudi mi dobili nekaj od kabelske retransmisije, od nosilcev na DVD-ju, bla, bla, bla. Se pravi, da smo upravičeni od teh nadomestil za javno porabo našega dela, kar je v tujini že skozi. Jaz se spomnim, ko sem za Volka podpisvala, je tam že pisal toliko procentov, mislim, to so mali procenti, ampak vse en, dobivaš nekaj tantijeme, a ne? In to je bilo moje glavno poslanstvo, da zrihtamo to za slovenske igralce. Na to sem res ponosna, da je to številčna ekipa, da smo to dosegali. To je zelo pač pomembno in smo zdaj lahko tudi vzor drugim državam. Tako da tle smo zdaj skočili, prej smo bili čist od spodi, zdaj smo pa lahko tako, da se nas lahko da za vzgled, kar se tega tiče, a ne? Tako da to se mi zdi pomembno. Imaš neke vsebine, ki so tvoje? Tako, zato je prav. Ja. Zato je prav, recimo, Mileno Zupančič si jo poznamo, Cvetje v jeseni, vsi smo gledali 100-krat, ona ni imela do zdaj centa od tega, pač to ni prav. No, in zdaj bo temu to drugače. Upam, da uspešno in da bo to vse funkcioniralo tako, kot treba. Ne, hotla sem rešila, da sem imela v enem momentu tudi problem s tem kot igralec, kaj dajem zdaj svetu, a ne? Nisem doktor, ki rešuje življenje. Misliš poslanstvo? Tako? Recimo, tako malo sem se sprašvala, ne? Pol pa priješ do tega, pa še posebej, kako kdo pride, ko vidiš, koliko je nekdo fan nekega filma ali pa serije. Mi smo pač, mi smo pač entertainment. In tudi, ko gledam poseb, ko sem kdaj čisto trujena, hočem sam zvečer sam nekaj pogledati, da me zabava ali da padam not, ali da je nek hud film, drama, da me artistično nafila ali nasmeji in pač je to pomembno. Ne? In recimo tudi, ko je bila korona, knjige hop, video on demand hop, Netflix, jaz bi tega to povedal. Jaz sem filmofil sicer, kar pomeni, da mogoče za razliko od kakšnih drugih umetnosti, ki jih zanemarjam, filmu dajem več pozornosti. Ga imam rad. Ampak tudi sicer, v filmih je toliko navdihujočih stvari za moje delo in življenje, da si brez tega, kar vi počnete, jaz ne znam predstavljati pravzaprav enega uspešnega, lepega, navdihujočega življenja. Mene tudi zelo... Tako da vi opravljate zelo pomembno stvar, ti si na dobri poti, da še marsikaj dosežeš, imaš v mislih, zdaj za konec povej, kakšne take... A zvezde, recimo, ne, zdaj, vi ste tam na nebu, sijete navzdol, kaj pa navzgor? Kam zdaj? Ne vem, ker pač ne vem, kaj bo. Sem snemala vmes še eno ameriško zadevo in sicer Jack Ryan, serija, poznaš? In bom v četrti sezoni, v četrtem delu sem vidnejši lik, pomemben, ki pomaga CIA agentom. In to je bilo, to smo lani snemali in mi je bilo spet super. In spet Hollywood produkcija, John Krasinski, Michael Peña, Michael Kelly, spet si totalno normalni, vse zelo na nivoju, sem blazno uživala, moram reči. Trjač pa zdaj pripravljamo pa v Sloveniji, Šefa smo zaključala, ne, snemanjem vsi. Se dela nova serija Življenja Tomaža Kajzerja, če se spomniš. Druga sezona, 10 let kasneje, torej 10 let kasneje delamo drugo sezono, zanimiv, to se pa moj samo v Sloveniji lahko zgodi, ampak zakaj ne. Tako da to pa bomo pa videli, pač odvisno od audicij in kam naprej sem zelo, moram biti izdan sem jutri, kar je včasih ful težko. Ampak boš ostala, tako kot si. Pač tako je, Dobričina najprej, potem pa tudi vesela. Čeprav znam biti tudi ful v depri včasih. Se takrat zavlečeš? Zavlečem se, ja. Kako pa to narediš? To sem glih ugotovila zdaj, znači me je ena frendica, ki sem glih v Londonu pa ona tako, sem rekla, a veš, da razmišljam, sem jaz v bistvu, čeprav deluje, da sem ekstrovertirana, nisem po mojo kar introvertirana, pa ona rekla, recimo, če se rabiš nafilat, da rabiš energijo, se zapreš, pa moraš biti sama sabo, ali rabiš iti med folk.
In jaz takoj sama sabo in ona introvert. Pa ne bi rekel človeka, ne? Si znam predstavljati, da vsak od nas ima neke svoje težave in probleme. Jaz mislim, da zlasti, ko govorimo s tako slavnimi in uspešnimi ljudmi, kot ste vi, prevečkrat poudarimo samo to, da vam uspeva in tako naprej. Jaz tudi v teh pogovorih, ki jih imam, in sem ti hvaležen, da si tukaj še enkrat, poskušam tudi tistim, ki nas poslušajo, zlasti mladim, povedati, da do tukaj ni pripeljala kraljevska pot. Ne, res ne. Je veliko težav in dosti, kar tudi te, zelo osebne narave, ki jih seveda vsak od nas, to je človeško, poskuša malček skrit, ne, poskuša biti sam sabo, noče s tem obremenjevati javnost. Iz vsega ne gre za to, da te je sram, ne, da si v težavah. Pa noče s tem obremenjevati ljudi, poskuša sam to rešiti. In takrat rabimo muza, imaš kakšno muza ti? Moja muza, bom zdaj rekla nekaj čisto... Umetniki imate muze, ne? Ma, meni je... Jaz rabim glasbo. Nimam pa muzota ali muze. Aha. Ne, tudi nikoli nisem imela, veš, tako... Ne? Ful idola ali pa, da bi prav bila fiksirana na nekoga. Rabim pa glasbo. Glasbo se mi zdi, da je, to sem tudi že rekla parka, tako... atmosfero v življenju, ali te dvignem... Ampak zato imaš muzo, tako kot si rekla. Se je, ker Luka, ki je prišel s tabo sem, ja, iz Trsta, je... Je pa moj... Fant, moj in je glasbeni. A ja, moj muzo. Okay. No, ampak je glasbeni. On pa, ja, dela pa muziko za filme. Ja. In ti daje tako maček te pomoči in te čustvene in absolutno. Intimne? Absolutno. Absolutno. Se pravi, pravi muzo. Pravi muzo. Katarina, čas, bilo mi je v velikansko veselje, da si bila z nami. Ja. Da imam rad, hvala. Se vidimo naslednjič, srečno.